Rohmi. A z Rohmi. Taky z Rohmi, tu je taku. Tam je sen, padarca, priednes aš lydojus, a tu darca. Kas tavo pojpoj? Jeigu aš jau man atsilačiau, man jau ant stalo. Mes vien tak skopal po, ei. Jau medė čia, ei. Ei. Vidiš. Apatienis, kremplį. Лоуца. Твой план исправлен еще одна, все. Талета еще лоуца. Tas ir pieši ar notu runu. Čia arī vēl kam zvērēt un tā. Dovo papraļļēju, lai papaļļam un dēlnieku napisu. Kas tas ir tārčā? Šis pravdienā. Zī, āms, āms, ā, nedoži. Mums ir tu cernākas, a tu bišķi ir tāku. Šķi ir tāku. Jelena. Tu sa moja Sanja. Tako da se... Da imaš pojem spominiče, ne druga. Da druga nimaš nič. Če srna nimaš nič. Da, da. Da lahko djeniš kaj na stjena, da imaš rohovja in... Maj. Ujedl, kaj bo.
Prvo moram do teha prit, da imam novca. Zdaj pa čakamo Jure, tako bomo kar začeli. Kaj bomo so mi se mreli? Ja, tam Narjana. Sama, žal, no, vidiš, Miha, zdaj mi smo končali, napolnili solnico za jelenjad, tudi za srnatje. Taka mora biti za uporabo, da lahko liže zemljo in tega, ker divjad nas mi priti v direktni stik s soljo. Ja, ma ta, ma reki je zdaj ta novo meja, ta, kaj je... Pelham narisil. Da, zdaj ta je ne, ta... Pelham narisil, neč Pelham narisil. Vidiš, kaj je vrh križu. Ma ja, ma dobro. Iz velikega vrha, vrha do Granate gre v ravni liniji. Ja, ma zdaj... To je po pohodbi in tuk, tako ne, je. Ne, ne, takrat smo se zmenili vandi. Ja, ma zdaj je pa... Takrat smo se... 15. Ja, sam, potensko. Je v ravni liniji. Vinde. Se vem, ko smo se... Kaj bude, se, da smo se tudi do Granate držali. Se pa jaz... Ja, pitiča. Boga ti! Peca! Peca, pratec! No, Miha, zdaj vidiš, za kaj delamo koluže. Jure, to mi pači koma. Originalni prikaz. Jure, pa so na kolj nas pucat tisto dol spodaj, ima poho za jedalcu in zdaj je vliv vnitri in si ga sam spucal. Tako dela divjat. Viš tak se hladija, ne? Zdaj ta stena mora biti cela polkna, pred naredim penzion. Hej, pa se vsa prošeti, no tak ne vlači. Ja. Zdaj, če bi je ne tri jelene, bilo hitro polkno tak. Ja, pa veš. Ma sam pust. Se tudi žival, a ni fajn. Če ga vidiš, pust ga ne živi. Ja. Lih tak... Če ga vidiš, se tudi moče že sreči. Ja, se lih tak, se tudi, rečmo kot ti. Se ti lih tako ti rad živiš, a ne? Pa če bil na tudi vlah, tudi meri bi tebe pa jedu, a ne? Jaz se pa velj bojim klopa, kad med veda. Sam je pa tako, da ide, kjer si mlad jahar, si misliš, pa ga biš vidil, pa tam. A ne? Da kjer si mlad. Sam de foka. Se pa je, kadar se enkrat tam tujk, star, pa si pa misliš, ali tako in rad živi, kad jaz. Tukaj je Miha, je više mičken. No, tukaj sem pa jaz, pa
pa še jedan tam. Tukaj smo tukaj gor na vrh strmca, kaj se gre na Javrank. Je ta slika. No, tukaj je pa Jure pohunil, kaj je to prvih prašiče ustrelil. Smo pa na slik. Tu je še oče od našega gospodarja, tam od lovske do zdaj, naše lovske, jo je umrl. No, tukaj je pa še bolj Mičko in Miha. Tukaj sta pa dva brata, ta je ta večji, ta je ta drugih. Tukaj je pa Miha, kaj je više čist Mičkin. Tukaj je pa zdaj oče, ta star oče, njegov dedo, no, dedo dovolj, in pa še pradedo, kaj sta šla skupaj na lov. Do tega sem bil 5 let jemu pripolk, zelo celen, kaj jemu samo centimetr ima daš na roh, na mes 31. In sam za srem tega 5 let pripolk, sam pasno zlihal za 2 let, tako da. Da je lepo. Izga sem prav to prvega plenil, Jelena. Malo je zamedl po noč, pa sem šel zjutraj tako malo gledat, še je kaj kot. Ja nisem nakoj popravljal venja, vsak je s prvim padel, kako je počel lepsi dodaj. Vienotrāk staplētas polē, knisi. Aizēj knisi, kas tā lauk, kas tā lauk. Nē. Apājē, pēdījā.
Tikai horka stalau, pa kities, pa kāja na nokī notā. Ir nesīdu? Nē, nesam vidu. O, ti, ti pačoro pat. A? Stavbīt, tad ir to aparatūra. Es esmu skuski var ļedu. Ja pakrenot ar stavla, pa kies tam hor pat hozam, pa kāja, ik nesīdu, kā ir ketēru. Nē. Kā ketēru senāk. Nesam vidu. Jā, pa, pa. Pa, hoto, stavla. Pa, hoto. Pa, pa, nemo, kie hoto. An na hon pride, že, sigurno, pride tu že, že sam u človeku, a ne, dojdu jad do lova, do narave, da teha, tu je sigurno mora biti že unotar u človeku, če ne, na vsak ne bi bil. A ne. Prvi vršte mora biti pošten, mislim, prudarn, je vse vidi, kako to gre, in pametno delati po polovišče, tako kot gre, da delal so vse v srcu, kot se mora, z veseljem. Ja. Je tudi eni kar preč zastreljati, kar kukor kaj vidi, pa to ni tako na gre. Dajte korak nazaj, stop, prvi štirje, ki ste na vrst. Imate vsak svojo puško, veste, s katero streljate. Ste zbrali to, ste v redu. Čas streljanja ni omejen. Važno je seveda rokovanje z orožjem, poslušanje povelja, ne zdaj gledati pušk, pa bi, pa ne bi, to smo že naredili. Vsak svojo puško imate zbrano. Dobili boste, vsak ste že dobili 10 nabojev, polna svetloba v daljnogledih, podaravna linija, počas, ker se ne mudi. Pazite, da bo vsak strelal v svojo tarčo. V svojo tarčo strele, ej. Počas, ko se ne mudi. Ja, štir tarče že ločiš, no. Ja, kjerovo strelje. Če imamo Puste jih zdaj, ne. Zdaj, streljajte počas, ne. Okvir je pa žihar malo bolj živo nafilate, no. Vsak ne gre k svoji tarči, oglejte si pa puste tarče gor še. Slabi je šestka. Preštejte vsak svoje zadetke. Kako se pišeš, brat? Sicer bomo pol še enkrat štir. Pišeš se? A ja, kono? Klaužer. Se štejemo? Ja. Eno šest. Šestica, ena. Enkrat šest. Šest, potem imaš sedmice. Eno, dve, enkrat devet, pa ena, dva. Ena je devetka, ena je desetka. Zdaj se pa to preveri. Če jih nisi izstrelil več, kot jih smeš, ne? Dva, tri, štiri, šest, osem, deset. Se pravi, štima in preštejemo. Dvakrat deset je dvajset, ne deset. Imajo vse jih premalo, ne? Miš pod 80 na par znamo, nek. 2x7 je pa 14, takole vidiš, daj pa jaz. Imamo 20, 29, 37, 47, 51, 57, pa 5 je. 63, no tako. Zdaj pa bo volje. Ne, ne, ne. Več ne bo.
Kaj imajo čez 80, te ta, no in to, o tu. A je čim dal kikaj? Ti čez 80. Ja, če, preprosto je bilo, takrat ne bilo venih otazga pripravništva, kakor zdaj, tako kot sem se opisal, jen, sem lahko pred spuško kupil vse in ja, s to drugom red pred sem hodil en let, dve bel tako vzal in pa sem pa sam, pa všetko mot. Ni bilo take reči, kot dan zdajale. Tako smo večinoma peš hodili. Grem tukaj dol čez in sem videl se srnak pasu tam na njiv. Pol, pa trema. Tista priprava, trema. Pa sem ta prvič, ko sem strlil, sam gledal meja. Ni neč vedel, za kaj se gre. Pa je pa tijel kukaj v grič, pa sem pa še enkrat, no pa je popadl. No pa sem ga prinesel hrskojc, pa oče mi je zmeri rekel tukaj, kadar sem šel, ne, ker sem velik račel. Skor vsak večer sem šel na jala, pa šihtu zvečer. Je rekel, če boš ti kaj, je rekel, prinesel bom jaz kasmato snedil. Jaz rajš tu berem, kad Jure, ki mi pravi, da ne preberem, kaj šta je linjati in to knjiga. Lajte na licu. Zakaj ste streljili na svojega lovskega tovariža? Zdelo se mi je, da je srnjak. I kdaj ste gotovili pomoto, ko je srnjak streljil nazaj? Moja žena je kot zajčica, pravi prvi. Moja je kot srnica, pravi drugi. Tudi moja je žival, pravi tretji. Tudi pršič polet, kada je vroče pride, kopa. Odnota vse. Tam pa kod večer išljiv. Ne. Pred sve vode, ne. Ja, tu prijeđa. Ja, tu prijeđa. Ne, ne, to ne prijeđa. Dva vrka. Thank you.
spravljā jūrēņu to, da būtu gadi dost večšāsīk. Zapārēs tūt kā gārēvā na lau kērpēt nu vidu manieč. Kērpēt ir pāgana. Plan je bil majši, danes je po planu. Hram preveč, več kot pol preveč, da tu nese zlovišče vanko. Tak ne mora tu biti. Reč ma je sen še pade 20 crn, tu je kar drug let 40 komado manj, tu ne mora biti tako. No, gre tak naprej. Tam zdaj se je čist grem. Zajedno so z Mihotom dve ure po pol hodilo tam po 1000 gor. Ma ni bilo vidi, ne slediti, ne nič. Obe ne žvaj. Časi, ko sem jaz hori delat, sem v Mihotu pravi, veš, to, ko sem šel to dolino, so srne skučili, sem šel naprej druga vzpit. Zdaj, lahko, cel do povdnih vediš, ne nič. Prometa je veliko več in jih velikih v prometu gre. Tistih istovče avte. In tisto vse v plan šteje. Ja, njiha več, no. Včasih ni bilo tega tujek. Mogoče ene dva komada, če je na let, tri pa vozi avto, je bilo velik. Zdaj jih gre pa kar 10-15 gre na let. Že te dva se spomnim, ko smo gledali tles kod okn, kdo je preh bencinskem servisu pilaj. Ko smo gledali vse zmeri, ki je pasli. Si vidi zmeri 3-4 komade dojde. Zdaj ne vidiš nič. Ako če šel pješlja, kdo je pa taj cest, to dole zadu tem hričem, kaj je, se do zmeri videl. Zdaj ni nič. No, ta hrn tukaj, nevrjetno, kaj so ga smeli. A zdaj se že nazaj obračal. Ta, no, tu, ja, bo tudi tu naprej, ko hrče vas šlo. No, a vidite, tu so vse srne smerile. A vidite, tu, gledajte. Po zim, tu one vse pa jeja. Hajte, kako so ga lepo obstrihli. Če sem vanj spucil, nem, pa tam. Imajo one. Ne vem, jaz sem skozi smejhnega, sem skozi v tem. Pol, ko sem šel nekaj hod, sem bil v gradbenem podjetju 3 leta. Pol, od vojaku, ko sem prišel, sem bil pa 33 let skozi v gozdu. Sem bil v gozdu delut, nisem jaz nobene fabrike, nota, da bi v fabrike delil. Tisto je zame smrt. Nerbej fajn se počutim zunaj, pa tudi če je slabo vreme. Srne imajo te mlade in se pase vse ure, gre podojiti, ne pa gre ahtati mladičke, pa, pride, pa se pride po past, pa gre spet nazaj noter. Spet ne vidiš, kaj zdravo? Ja, spet ne vidiš nič. Ja. Sviri kuno povoženo. Viš, tu je kuna belica, ne? Kaj je bila po gradu? Ja. Se spasi, že pošel kot. Zdaj ni ta prava dlaha, ne? A ti ste ga treba odvajati? Ha? Da, da, ti ne šel. Tudi je važno, ne?
Pa božje kiv harmove vršiš, kad je o tam smrdil ti težakljen, a bo na veden spravljal. To je po Gorenka, božiš. Ja. Mati je po ti. Mati je po to, skazi. Ne. Pa ne vem, kakje je v glavnem, pa se nekaj vlahto, s tem se voljeto je. Tam, ki. V 14. letu ne bi bil na Vrhovskem in pol šele naprej. Ne. Tukaj še zmeraj lahko, od tu je so tisti še kaj, tisti 9 let, 8 let, 9 let, ne. Viš, tu še vse 9 let ne rovijo, ne. Levanti horo, a viš tiste horo. I kaj, jih imam jaz to ne 4, jih imam se vidi, ne, a še več. Tako, kaj si izkupil? Jo, jo. E, to je. Ja, ja, točno ta je. Tega sem pa jaz, ko jaz tamo nem. Rekl, da ko so 80 točke. Ne? Pa še en mlad je tam tudi. Čak. 59 pa 60 številko. 59 pa 60, tu so kaj dole. Tisti je, ne? Kjer je? Tak pa ja, tak pa ja. Da, da je pa sigurno tisto. Kaj smo ga izkazali, da vem, takrat se mi ni del med toj star. Ja, lih v kolen je bil zadet. Kjer ta? Ja. Ta se je videl? Spadne kolen, ja. Spadne. Tam, kaj večno si neskončni, dno postaneš vir sladkosti. Srčna tečast i ljubezen, Jezus Kristus naš pastir, ti deliš nam svojo milost, ti nam nudiš srčni mir. Tu prasvito srce tvoje, v zakramentu tajno bije, tam, kaj večnosti nam svoje, nam ljubi.
бездны жар открыем. У Негови припрошено встраем у вери и доброти, им придемо к Нему Твою славу. По нашем Господе Иисусу Христу со Твоем Сину, ки с Тобой общество Святого Духа, живи и кралює векомай. Амен. Зато по свети просимо по своем духу те дарове, да нам постане от тело и кри нашего Господа Иисуса Христуса. Кој ешел простоволно трпление и взел круг, се захвалил, га разломил, дал своим ученцем и рекал: «Вземите и јајте от тега вси, то је моје тело и се даје за вас». Da se pogamši igrajo tam. A pa ne gledam dolg časa, kaj pa povstanje gor vidim, da je medveč. Pa sem se odločil, da ga bom streljal, kaj je bil potreben, je čebele razkopalo taj, ki je precej brdel, kot po čekonko, da pobil v otec. Pa se je vode še napil, pa je šel pogrečil. Gledam, ki je, pa ga zagledam ga vdeč, tak naprej prišel. Jaz sem v eni 20 metrov nižje od njega, a še enkrat pomerim bil prst. Opade, pa se potujka tak, da prih meni podeč, kaj obštrit s meni prši se pa do noge deni. Pa kaj prih meni, jaz po puška prelomljeno, patronu, pa v knjih žepec na njemu, pa na kjero venja, pa ko drugič. Potekl tako razgotov, pa ta ni mogo več, se je obrnil polje in šel kot na stazo in kot od prihvorim, kot je počel. No, pa je obstal na me, pa sem ga vam zategnil na brežino in pa sem šel domov.
smo šlo pa s Petrom, a ja s Terijom bude sere, tato, da to su znani. Ljudi, mi je za datum na lopetu išu spolu. Голову, дому пер, годив. А, феби студент. А, нема ще робля. То мора бить по себе. Dragi lovci, dobro jutro. U veselju Rudniškega revirja je nam organizirati danes skupni lov, kjer prašiči delajo ogromno škodo in bi prašiče jahali. 20 je lovcov na stojiščih. Razdelili se bomo v dve ekipi po 10 udeležencev. Gonjači morajo biti obvezno z zaščitnim jopičem. Za lovce je pa priporočljivo z rdečimi znaki na klobukih ali kakorkoli označen. Tam beidzu, kīt ies. Šeit kīt ajvam, beidz ies nu. Thank you.
so prišla da ne jasa tako. Sem se pasle dve srna, pa pet mladičev. Tako da so, pa mi je Jure pokazal, kjer ga lahko, kjer ga nejno. Tako da sem pol mladiče upljenil od srna, ki je imel tiste tri mladiče. Ne? Da niso dojne, so dva mladiče. Ja, in pol sem ustrelil. Pa so šla jeskat, da so spucala. Pa sem pel lovsko družina, da smo zvahali, imamo 7 kil pa pol. Čelosti, ne vem, bolj bi bilo, kad bi bil rohovi. Bi bil, zdaj čelost, ne vem, muškatla. Ja nimaš kaj drugega.